Živijo. Odločil sem se, da je dovolj tega, da moram vsake toliko časa naročno čistiti tale bazen. Pa sej, normalno, otroci čufetajo noter, nesnaga se ne bira in druga ti ne prostane, kukor vsake toliko časa se lotiš čiščenja. Ni enostavno, sploh če nimaš pravega orodja, ampak zato sem se zdaj odločil, da si nabavim tegale robotka, po slovensko morski galeb, silno preproste, nič kaj dosti nima, tukaj spodaj so koleška, potem so odprtine, skozi katere črpa vodo, črpalka, ki je v telesu, ki jo dajo potem brizga ven preko prednje ali zadnje odprtine. S tem, ko jo brizga ven, s tem se premika robot naprej ali nazaj. Zelo preprosto. Nobene velike elektronike, nobene aplikacije, praktično ničesar drugega, kajti robot gre, ker kolečka niso ne vem kako zanesljiva, natančna, se robot premika levo, desno, gre malo sem, malo tja, ko se zatakne ob steno, algoritem preprosto čez nekaj časa preusmeri črpalko na drugo odprtino in robot gre v drugo smer. In kaj potem? Ja nič. Potem je zelo preprosto. Dovolj časa, energija zadošča za cirka 90 minut in cel bazen je prej ali slej posesan. Odpiranje je dokaj preprosto in tukaj se vidi, kako enostaven je ta robot. Tukaj noter je vse, kar je njegove pameti, elektronike in črpalka, filter in pod filtrom se v teh vdolbinah nabira smeti, ki jih je treba samo še sprati ven, kako tudi filter. Zdaj, par besed lahko rečeš še o sami učinkovitosti sesanja. Seveda, ko se robot premika, meša vode, takrat se nesnaga dvigne. Te ne more posesati danes, mogoče bo jutri. To je njegova bistvena prednost. Robot lahko sesa vsak dan, česar vi ne morete početi. Pa še cena za tole napravico zahtevajo 249 €. Konec koncev sami boste morali ugotoviti, ali vam to ustreza. Toliko za danes. Hvala za pozornost in do gledanja prihodnjič.